Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice na terenu. Morda ste že zasledili to, da je baje le vprašanje časa, kdaj bodo alkoholne ključavnice v avtomobilih tudi pri nas. Namreč alkohol je velik povzročitelj prometnih nesreč, tudi smrtnim izidom, in zato se baje odgovorni v naši državi odločajo, da bi vse avtomobile ugradili te ključavnice, ki bi delovala tako, da bi najprej morali pihniti v posebno pripravo, ki bo merila alkohol v izdihanem zraku, in v primeru, da je tega preveč, vam avto preprosto ne bo vžgal. Zato sem se odločil, da to preverim, in kje bolje to preveriti kot v eni izmed gostiln tukaj v Mariboru, kjer sem ta trenutek vidim. Dva gospoda sta tukaj ravno, pa bom pristopil. Dober dan, reporter Milan, lahko zmotim. Marica, daj tu dva pelinkovca, no. Pa ne, pa kaj si normalen, ni še čas, počakaj. Pa 12 minut, no. Ja, pa 12 vidim, hodijo toti okoli, kaj bi rada mi se skup zaprejo. Ne, počakaj malo. Vse ti bo hitro minilo do tih 12. Ja, ne bo mi, ko zdaj študiram, a to je ko ena ura. Prime malo zamotni, no. Pa daj butl, stari, beži. Ja, reporter Milan, pardon, ja, zmotim. Zdravo, eno vprašanje bi imel, vidva sta tu prijatla. Prijatla, ti smo. Kaj si gledal ti vine tu, ol šeterhen, tak smo mija. Mija smo, ja, Joža, kaj se... Evik, to pa od malega. Mija smo več kot brata, bistvo. Ja, to tak nije. Moj brati, to je, glej. To niješ, kaj to veš tako, ko rečeš, da bi življenje dal, ne? Kaj to, mate, nagrajuje? Ne, pardon, samo se hotel vprašati. Nagrada za prijatelja, ali kaj? Ne, ne, pri... Tu bar potekni, zdaj pelinko se čiš. Čakajte, no ni še 10. Eno drugo stvar sprašujem. Kaj menite o tem, da bo obvezna vgradnja alkoholnih ključavnic v avte, v katere boste morali najprej pihniti, da vam bo avto sploh vžgal? To sem pa prav, mislim, slišal sem. Ampak tak, da mi rekel mene vseeno, ker sicer imam avto, ampak tak žena non stop vozi. Tak da, to ti, kaj se je to zmislo, pa ti mi lahko malo duvneta, veš? Hodi. Ja, pa jaz samo sprašujem. Jaz pa samo odgovarjam. Hotel, če te vprašal samo, sve je to problem. To je problem. To bo zdaj država not montirala. Ja, predlog je, da bi bilo obvezno, ja? Obvezno. A te bo oni kredit tudi plačevali moj za avto dalje, ok? Zakaj bi oni zdaj mem grajevali? Sve, to je to moja stvar. Ja, za varnost vašo gre, ne? Ja, pa veš, da mi zdaj bi jaz gledal tu pri šanku, pa je tak fajn, pa bom sam sebe kontroliral. A veš, da imel nekaj zrounda pihne, seba te... Koga šli imel zrounda? Ja, pokličem nekaj familije, pa ima da prije pubeca, recimo. Pubeca, svojega še poklical? Pa njegov be najstih do povdne kota je domov totalno pijanega. Koga šli od familije klical, kaj si bolan ti? Teo bač Marta prišla, kaj? Marta? Tvoja Marta, ko pol bloka misli, da je gluho nema, ker je nabasa na venu. Joža, pa kaj ti si blesal, kaj si? Kaj bi tedi rad ti zbog avta nimaš? Kaj se tedi meni z mano? Mam, samo ga žena vozi. Ja, ker tvoja žena pa solidna, ne? Moče malo manj pije, samo... Gužba, pa viš kaka, ne? Zadnji si se skos podren, pa bedre gor. Kaj govoriš ti? Pa tako veš, da bi tvoja baba kitru gej mogla vetku čavnico. Pa ne na je kombinacije, povej. Ker i ne rabiš dva šprica na plačat, ker bo tak na lampu imela cifre napisane, samo ti vedi to. Se te veš, da maš od poštaro, pa do onih kaj pakete vozi, a nisi naročio neći 6 let tam pred vrati. Kaj vidva sta najboljša prijatla? Ne, ne boš mi, tudi ključavnice montirao, uglavnom, ne boš mi. Razumeš? Se ne bom jaz, ja sam... Ja, mislim ne, če zdaj ja ne, ne rečemo ne, ja za vse rečem. Kjer je s paketi, si ti mislil? Joža, gledaj, se ni važno, se veš, da se ne jaznuca. Daj pelinkovce, zdaj tu. Daj 4 pelinkovce. Dobro, hvala lepa, da nas neč ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar, marsikomu smrdi.